Igor, za začetek slišali smo, koliko časa je zorila ta ideja, da se vrnete na otok Vis, da obiščete svojo generacijo in da naredite film o tej septembrski klasi. Je potrebovala 30 letja, da pride do časovnega odklona? Jaz sem v bistvu prvič hotel že ta film snema tako leta 2000 in vem, da je bilo takrat komisija na filmskem skladu, so ful navdušeni, sem bil na prvem mestu, ampak pač v tem kaosu filmske produkcije se je pol to kar nekje zgubil, pa se pa spet drugič to zaprosil, zdaj tam oko leta 2015 ali 2017, no, tako da zdaj pa nekako zdaj pa smo lepo sneli. No, tako da. Je pa zanimivo slišati v bistvu tudi v filmu, tle ob koncu, da je res neko časovno obdobje moralo miniti, da ste lahko na vse, kar se je zgodilo v tistih časih, pogledali z te časovne distance. Je res bilo teh 30 let primeren tajming oziroma kdaj ste zaslutili tudi, da zdaj pa res treba to posneti? Se pravim, to so bile bolj neke objektivne okoliščine, ampak zdaj, če gledam, no, se mi zdi pa mogoče so lepše, da ne vem, zdaj, ko smo pač starejši, pa pač imaš si v bistvu že družine, pa odrasle otroke, pa se mi zdi tako nekako z neka distanca, tako vsakom človeku, ko se mi zdi nekako tudi bolj mogoče so iskreno govoril, ker se mi zdi, tam, če bi snemal to recimo tam okolita 2000, bilo po moje bilo bolj živo, ne vem, tako se mi zdi, da pa vsakem je neko, tudi znotraj sebe, neko distanco, pa so mogoče bili, se mi zdi, mogoče nekako bolj zanimivo, kako so sami gledali na te stvari. Kako ste mogoče iskali nabor teh osmih glavnih protagonistov oziroma izbor med samo generacijo? Kaj je vplivalo na to, kdo so tisti ljudje, ki so v filmu? Jaz sem v bistvu tam okoli leta 2012 sem prav naredil en tak prav potovanje po bivši Jugoslaviji, prav s tem namenom, da poiščem. Ne, sem jih našel še precej več. Tako da pač potem tudi vidiš nekako, predvsem je bilo zanimivo, da so bili različne videnje, ne, da bi rekel, da ne govori zdaj si samo eno in isto stvar, ampak da so tako čim bolj različni pogledi na to, kako je bilo, tako da to je bila ena taka stvar. Sem pa v bistvu, tako, ko smo snemali, sem v bistvu imel vsaj še ene 3-4 ljudi tudi v planu, da bi jih lahko še posneli, ampak mi smo imeli že toliko ogromno materijala posneti, ker sem imel na koncu 400 strani napisanih teh tekstov, to že to smo, ne vem, desetine, 100, 200 ur materijala, tako da že tega je bilo ogromno, tako da sem malo tudi gotovo, da nima več smisla. Zdaj, tako smo imeli, da so oni zelo en ta neko to širino smo dobili različnih od tega, koliko je bilo in hudo in koliko je bilo lepo, tako da potem sem videl, da je to nekako dovolj. Pa tudi se mi zdi, da film nekako, da filmska forma je bolj, da je neko omejeno število ljudi, ker zdaj, če bi bilo tle 20-30 nas, bi se pa moje tudi gledalci v kino malo zgubilo, no, tako da zato sem se potem umil na teh 80 ljudi, ki so v filmu. Ja, precej lažje se je seveda poistovetiti s temi obrazi. Na kakšen način pa lahko rečete, da ste potem ob snemanju pogovorov odkrili, kakšno povezavo imate, kakšno močno prijateljstvo, tako kot tudi slišimo, da v takih kritičnih situacijah, v takih razmerah se vzgojijo v bistvu prijateljstva, ki so mogoče močnejša od običajnih? Malo sem se zgubil, kaj bi mogel zdaj? Vprašanje je bil v bistvu, na kakšen način ste potem, ko ste seveda snemali te pogovore, ugotovili, koliko je ena močna vezja ostala, kljub temu, da je domnevam, da 30 letja niste pretirano gojili. Ja, recimo to, kar je meni, eno stvar, ki me najbolj presenetila, ne, jaz ne vem, ali sem je že takrat ten šesti čut, jaz sem jih naredil sprejemne izpite na akademijo, pa sem že po vojsko, ne, in ta oficir, ne, Mihajlo Bančević, on je to vedel, in je pač tako, ne, on je pa tako, on je bil pa strašno, on, ki je bil v Beogradu, ki je študiral, ki je bil na tej vojaški akademiji, on je bil prav član kinoteke, tako da je ful vedel v filmih, ne, in je pa on tako mi je rekel, Šterk, izvolite, druže, poročen že fregate, a ste videl ta pa ta film? Nisem. Koj si ti režiser? Tako da sem pa skozi ene par takih poslušal, no, zdaj sem pa spet misel zgubil, no, pa eno lepo misel sem imel. Močne povezave. To, v bistvu, kar me je pa res pol presenetilo, pa to, da ko sem klical, imel sem kot nek šesti čut, ne, ker sem takrat že vedel, da bom šel film študirati, in te ljudje, ko so mi nekako bili blizu, sem se res hranil neke telefonske številke, naslove, seveda je bilo pol to detektivka pol najeti, neke ljudi, niso sploh mesece naše, pa tedne, pol na lokacijah smo jih tam, vem tega, v Nikšiču, to sem že v Bupu skor, pa smo ga pol vse našli, tako da je bilo prvo ena detektivka, kako smo te ljudi našli. Me pa preseneta, da vsadega, ko sem poklical, pa to je bilo, takrat je bilo to 25 let, 30 let, ne, pa sem povedal svoj ime, primek,
vsak se me je spomnil, to me je pa res presenetilo. Sem rekel, kje se zdaj, ker sem jaz sem pričakoval, da veliko ljudi ne bo vedel, kdo zdi, kaj je to za ene ime, se mogoče me kaj znam, ampak vsi so odprve veda. No. Jaz sem nekako mislil, recimo ta Dejan Blagojević, ne, on je bil en takih, ta glavnih. Tako da sem rekel, nekaj se bo že vsak spomnil, ampak jaz pa spet nisem bil toliko ta glavni, recimo, kot to, ne. Ampak to me je res presenetilo, no, da čisto vsaka sem ga poklical, je takoj vedel, kdo sem in to me recimo zelo, to pomeni, da očitno nekaj je ostal. Mislim, ta cela izkušnja je toliko nek močno tist naredila, da se dejansko spomnimo drug drugega po vseh teh letih. Tako da vsak mi se mi je tako spomnil, ker sem ga prvi klic, ki bi po telefonu sem jih spomnil človek. Pa ste preverili na visu, če je na kakšnem drevesu zapisan Šterk legenda? Ne. Preverjam, glede na to, da je bilo z Blagojevićem tako. Kakšno vprašanje, mnenje strani publike? Aha, moram še gor pogledati. Če bo kakšno, kar dvignite oziroma pokažete z dvigom roke, da imate vprašanje. Izvolite. Ne vem, če se spodobi to vprašati, ampak bi lahko pokazali, kdo je kdo. Aha, ja, seveda, ja. Ja, jaz sem zgore, desno. Zraven mene, čist na vrhu, ki je najvišji, ki je odposu gov, je ta Dejan Blagojević, pač zdaj je brez las. Pol levo od njega je ta Milan Đurović iz Nikšića, pol ta, ki je v beli majčki, gor je ta Goran Rončević, ki je kantinjer. Pol z nami dvorani je pa tudi Marjan Rozman, on sicer ni v filmu, je pa tudi tukaj, on je bil pa naš kurir, tako da bi rekel. Pol ta spode desno beli majčki je Joško Curič, tukaj v sredini ta velik je Ivica Ivanović, no, za njega moram pa prav eno stvar reči, on je iz Biograda na moru in tako strašno so se dobro razumeli, jaz sem ga še velikrat pol obiskal, tudi kaj je bila vojna, sem hodil v Biograd na moru in potem smo za nekaj let zgubili kontakte in zdaj, ko smo snemali, so se spet tako zbližili in so se ful veselili, da se bomo spet družili in videvali. Ne. In v bistvu sem, ker bi film tako končan že dve leti, sem zdaj ni bil distribucij zaradi korone pa vsega in sem v bistvu molih, sem ga že hotel kontaktirati in mu poslati film, pa sem mi pol sporočil v družine, da je žal umrl. Ne zalih zaradi korone, ampak on je bil tak zelo strasten, kreativni kolesar in zdaj pač, ker bi tist lockdown, je verjetno še toliko bolj kolesar in pač pol neko nesreče je padel s kolesem in je umrl. Tako da mi je, sploh recimo, če se spomnim tudi konc filma, ne, zdaj mi je tako mi je pretresljivo, ko v bistvu tako lepo govori, ne, če se spomnite, ne, tako, jaz sem sritan človek, ne, pa tako in zdaj pač in kakr ne več med nami, to mi tako, težko ti pride, no, ko se take stvari spomniš. To je ta Nuhočić Fahrudin, potem pa še Zvonko Gligora pa Zoran Došević, ono pa nastopa to film, no, ampak tako, no, to smo je taka lepa klapa ljudi, kot je pač lepo tudi Ivica rekel, res smo se povezali, tako ta zadnji meseca vojska smo se res me zelo lepo, no. Super, hvala za vprašanje. Še kakšno vprašanje? Ok, bomo še... pardon. Še mikrofon vam dama, da vas lahko slišimo vsi po dvorani. Izvolite. Jaz sem tako v rahlo podobnih okoličinah služil vojsko v Dalmaciji, s tem, da mi nismo imeli luni, naši džombe so bili bolj prijazni do nas. Tako da gušteri smo še kar v redu šli skozi. Ampak fascinantno za me v tem filmu je, da imate, kot kaže, originalne fotografije. Ker pri nas ni bilo teoretične šanse, da bi šla kakšna fotografija ven, sploh pa ne fotografija z orožjem. To je bilo tudi pri nas ful prepovedano, ampak mi smo imeli mogoče to srečo, ker ni bilo oficirja od 2 popoldne do 7 zjutraj. Je pač ono, kakor je bilo to slabo, prvi 4 mesece je bilo pa pol dobro to, da je pač ono, nekdo nas skrivaj prinesel fotoaparat in smo se slikali, ne, nekaj slik, ni veliko teh fotografij, ampak nekih pa je bilo pa to zelo prepovedano, tako da če bi nas dobili, bi verjetno malo nastradili, ker je pač to vse bilo vojna, tajna in še ne vem kaj vse, tako da so nas seveda skozi govorili, da boh ne, da bi kaj tazga slikali, ampak smo nas skrivaj to posneli, tako da ja, tako da recimo prav ta fotografija mi je zelo, tako bi rekel, pri srcu, mi je zelo dragocena, ne. Zdobre, hvala za vprašanje. Imam še kakšno vprašanje? Aj, tam ne je na roka, jaz te dobro vidim. Ne. Če bo, kar dvignite roko in zastavite. Moram še vprašati, kako se je bilo vrniti na vis? Koliko težko je bilo v bistvu iti spet snemati na vis v to, zdaj vidimo, opuščeno, precej zaraslo vojašnico? Ja, jaz sem tudi, moram reči, da sem tudi kar nekaj let odlagal, no, da bi šel na vis, tako sem hotel, da mora biti nek tak poseben moment, da grem na vis.
ampak pa, ker sem enkrat bil, sem pa rad hodil. Mislim, se vsekakor je čudovit otok. No, tako se mogoče zato še toliko, mislim, neka sreča, bi rekel, za nas, ko smo pač snemali ta film, ne, da, ker sem videl, ta kontrast je toliko bolj, bi rekel, mi to nekimi temi norostmi, ki so pač bile v JNA, pa ta neka lepota otoka in kraja, na kjer smo bili, bi rekel, ko se pač tam spomnim, tam imaš neke te komande, otrovi, pa atomski, in potem imaš tisto masko tam in tam na puško, nekaj tako stojiš tam v nekem in tako gledaš, tam pa dve jadrnice, tam plujejo z špinakerji, ti pa tam s plinsko masko, tam je to sve čist nekaj tako zelo nadreličešne, tako se mi zdi pač to ena taka, tak za film se mi zdi nek dober kontrast, bi rekel, da je bila taka filmična, lepa lokacija, hkrati pa pač vse te neke čudaške stvari, pač, ki jih ima in v dobrem in v slabem, ki jih je pač JNA nosila s sabo. Kakšno vprašanje? Zdi se mi, da je v bistvu kar precej težko, recimo bom mladostnikom tej neki novi generaciji, ki prihaja sploh razložiti, kako je izgledalo služenje JNA, na kakšen način, kaj je bilo to pravzaprav 365 dni od doma. Je pravzaprav, ste razmišljali, na kakšen način v bistvu še razširiti tematiko filma, mogoče, da ga lahko sploh, kako ne govoriti, mlajše občinstvo? Da, tako bom rekel, na meni, če nič drugega, mislim, meni se je lepo, da je en tak film, en tak lep dokument časa, bi rekel, no, da se mi zdi tudi neka dragocena pričevanje, ne bi rekel, dobro, zdaj smo še vsi živi, ampak kaj, če stok pa tok let na stotnič ne bo več, pa se mi zdi lepo, da je zapisan, bi rekel, da je ena generacija tako dost detaljno pač povedala, kako nekako je bilo in v dobrem in v slabem ta izkušnja, ne, služenje vojaškega roka v JNA. Je pa tudi par ljudi, recimo teh vojakov, ki je videl film, ne, so pol na vsak način želeli tudi njihovi otroci videli, pa so bili strašno hvaležni otroci, da so pač malo tudi videli, bi rekel, kako, kaj so njihovi starši dali skozi. Tako se mi zdi, da je mogoče nek, se mi zdi, tukaj nekaj interesantnega, tudi za vse tiste, ki so služili vojsko, ne, da recimo skozi ta film lahko pač svojim otrokom pokaže, bi rekel, ne, mislim pač, kako to je, ne, ker doskrat vem, ko smo končali recimo služenje vojske, pa je bil pol, kdo v družbi, ki ni bil vojske, ne, pa so rekli, mah, te vaše zgodbe iz vojske, kdo pa to ve, pa tudi pa vaše zgodbice, kdo to razume, ker drži na en način, ampak se mi zdi, da film pa nekje mogoče pa lepo, da je ostal zapisan, pa da en tak spomin ostane na vse to. Ne. Ja, dejansko se sliši notri v filmu, da ne veš, kako je služiti vojsko, dokler nisi služil vojsko, ampak mislim, da bo film generacijam, ki ne bodo mogli služiti vojsko, znov zelo dobro približal celotno situacijo. Kako da ste se odločili, da sami ne boste dali svojega pričevanja v film, oziroma da ne bo še Igorjevega vidika? Ne se, jaz sem veliko posnel, ne bi rekel. Jaz sem posnel tudi sebe, sem zelo veliko povedal, ampak moram reči, da po eni strani je bilo tako, da so te vojaki toliko veliko vse povedali, no, bi rekel, in o dobro in o slabem, da se mi ni zdelo nujno, da bi mogel še sam nekaj povedati. No, tako da se pa vsekakor tako heceva s producentko, ne, da imamo pa mi te toliko materijala, da lahko naredim še mogoče neko malo bolj intimno zgodbo, ker se tudi nekaj na mojega očeta navizuje, pa še ne druge stvari, ampak tako sem rekel, mogoče enkrat, ker bom, ne vem, v penziji, pa bom mogoče takrat še zmontirano variacijo, bi rekel, tega filma, ampak pustimo to za enkrat. No, meni se je zdel, da to, kar sem hotel s tem filmom predstaviti pa prikazati, se mi je zdel, da so teh 8-10 fantov toliko lepo povedali, da se mi ni zdaj nekaj zdaj potrebno, da še sam nekaj zdaj tukaj dodajem zraven. No, tako. Dejansko največja pripoved je pravzaprav to, kako pripovedujete zgodbo preko vseh tih 8 protagonistov. Zdaj pa mislim, da bo počas zadnja priložnost za kakšno vprašanje strani publike. Upam, da ne bom kakšne roke spregledal. Ok. Mogoče res samo še za zaključek lahko povejo, kje se bo film dalo še videti, kakšen je zdaj v bistvu pot filma za naprej. Ja, kolikor jaz vem, pač ne bi se tukaj zdaj pač gredo neko distribucijo pač po Sloveniji, predvidevamo v Kinodvoru se bo tukaj prikazoval, pač upam, da bo pač imel film priložnost, da bo čim več ono, pač bil prikazan po različnih krajih po Sloveniji, tako da toliko, ne. Ne bo to v bistvu Pa tudi, vsekakor pa tudi upam, ne, drugo poletje, bom pa tudi probal nekako organizirati, da bo film imel projekcije v Splitu, na Visu, na Lastovo, pa tako, no, tako da upam, da se bomo kaj dogovorili okoli tega. Super, mogoče se dejansko kdo od teh vojakov, ki pravi, da nikoli več ne bo šel na Vis, vrne ravno zaradi projekcije na Vis. Mi pa lahko povemo, da bo film seveda še naprej tudi v času Lifa še na voljo tule v Kinodvoru, tako da lahko seveda razširite dober glas o filmu in povabite tudi prijatelje oziroma, če ste bili v vojski, vaše soborce. Takole, naj bo še enkrat hvala režiserju in scenaristu Igorju Šterku in pa hvala celotni ekipi septembrske klase. Hvala vam za pozornost.